Minister je človek z gospodarstva, k problemom išče rešitve, ne išče problemov k rešitvam. Zna speljati projekt do konca, je odločen, zato ga cenim, spoštujem. Vidim ga izredno gospodarnega v svoji vlogi kot ministra in upam, da bo takšen tudi ostal, da bo ohranjal svojo vlogo in povezanost v svojem domačem kraju. Slovenija potrebuje na vodilnih funkcijah ljudi z gospodarstva, kajti samo te ljudje vedo, kaj pomeni razvoj države, kam Slovenija hoče iti, in gospod Počivalšek je definitivno eden izmed teh oseb.